Živjo, lepo pozdravljeni. Evo, z vami sem spet Tomaš in imam za vas en nov izziv. Danes bomo pa delali minutko horse stance. Zdaj, kaj je to? Stopala damo širšo širino ramen, cirka vsaj za dvakrat. Stopala gremo naprej in se spustimo dol, kar tako kar globok, skor za ne, kar volim globok počep. Kolena tiščimo na ven, čim pa ravno trup, kolikor lahko. Imamo danes svoje roke pred sabo, če lahko hoče, lahko tudi na stran. Imamo tukaj samo probali držati minutko, če nam sto hrata. Če ne, ne se sekirati, malo trenirite, pa imate to next time, jaz lagal. Ok, zdaj pa lahko bi super, začnemo, tu smo ready. Imamo še dobrih 5 sekund, tako da lahko počas stopalo naprej. Spustimo dol, ravno trup in gremo. Zdaj pomembno tukaj je, da res probamo se čim bolj sprostiti, dihati, bolj boste stiskali sapo, bolj boste govorili, kako jaz zdaj delam, težje vam bo. Tako da čim bolj se sproste, lahko zaprete oči, odmislite, da kako delamo in pa če živimo na plaži. Probamo paziti, da res ko združujemo raven trup, ponovno malo konja na ven. In spustimo. Super. Evo. To je to, probite, spet zapišite v komentar, kako vam je šlo. Se vidimo v sedmici. Čau, čau.